Živjo, super idejo imam. Kaj, če bi se mi vsi skupaj peljali z avtom? Z avtom nekam na izlet. Kam bi pa šli? Kam? Na morje. Muca bi šla na morje. Ja, to je pa super ideja. Gremo na morje. Ampak vsak s svojim avtom. Poglejmo, če nam se kolesa vrtijo. Če brisavci delajo, briš, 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 briš. Če motor dobro dela, brum, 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 brum. Pa če lučke gorijo, žmik, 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 žmik. Ja, imenitno. Pripnemo se še z varnostnim pasom. Pa če lado gor, ne, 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 ne. Sej se hecam. Če lade ne potrebujemo. Če lado potrebujemo, kadar se vozimo s kolesom, ali pa z rolko, ali pa kadar smučamo. Za v avto pa samo varnostni pas in dobro voljo. Gremo, gremo na morje! Kolesa na avtu se okrog vrti, okrog vrti, okrog vrti. Kolesa na avtu se okrog vrti, se jo ljubi dan. Motor pa dela drum, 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 drum. Motor pa dela drum, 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 se jo ljubi dan. Okna na avtu pa gor in dol, gor in dol, gor in dol. Okna na avtu pa gor in dol, se jo ljubi dan. Luči na avtu pa šmik, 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 šmik. Luči na avtu pa šmik, šmik, šmik. Bili na morju, jutri gremo lahko v Kranjsko goro, pogledat, kaj delata Kekec in teta Pehta. Lahko gremo v Maribor, na Lent, lahko gremo kamorkoli z našim avtom. Naša Slovenija je tako lepa, a ne? Se vidimo, srečno pot in brez nezgod. Živjo!